Nedaleč od šumečega izvira reke Krke v prijazni dolenski vasici Muljava stoji Jurčičeva domačija. Edinstven muzej na prostem. Na domačiji boste spoznali Jurčičevo družino, pokukali v hišo s kmečko pečjo, kjer je ded nekoč pripovedoval zgodbe, vstopili v črno kuhinjo in se na sprehodu skozi pravo zakladnico kmečkih pripomočkov vrnili v preteklost. Kdo ve, morda boste srečali tudi krjavlja ali pozdravili čevljarja, vsekakor pa boste pobliže spoznali pisca našega prvega slovenskega romana Deseti brat. Toda Josip Jurčič je bil veliko več kot to. V šoli je bil priden kot lekaj. Pisati je začel kot dijak, pozneje pa je poleg literarnega dela pisal tudi avtorske članke in urednikoval časniku Slovenski narod. Sliši se kot izjemen literat, kaj ne? No, to je vsekakor bil, o čemer brez dvoma pričata enkratni muzej na prostem, ob katerem si poleti v letnem gledališču lahko ogledate uprizoritve Jurčičevih del, se udeležite katerega izmed številnih kulturnih dogodkov ali pa se v prostem času odpravite po Jurčičevi poti. Lepo dobrodošli!